čest občutek, rekel bo še omenil, da je pri nas strah stvari odkrito povedati, če smo imamo demokracijo in se bojimo stvari odkrito povedati, ali pa nekaj narobe s to demokracijo, se točno strinjam z vami. In to bi bila naloga naše vlade ali bodoče vlade, kakršnakoli vlada, da naredijo tak ocen in potegnejo se strance za to. Potem bomo nekam prišli. 2 milijona nas je po moje. Mi smo že pokazali, da znamo krizi skrb držati. Zdaj smo krizi, zakaj spet ne držimo skrb? To jaz ne razumem. Jaz kot optimist se bojim, da ne bo v Sloveniji kakšnih hitrih pa globokih sprememb, dokler nam ne bo šlo res zelo, zelo slabo. Slovenci je ena taka utrpežljiva živalca, ki prav sej na tako grozno pa spet ni, sej kar v redu, kar pustimo še malo tako in bomo morali priti do zelo, zelo nizke stopne, da bodo ljudje začeli razmišljati madonca, mogoče pa res nekaj narobe, mogoče moram pa tudi jaz nekaj narediti, da se bodo stvari spremenile. In dokler ne prijemo do te točke, jaz upam, da bo ta točka čim prej, ne čim kasneje, se stvari ne bodo enostavno, jaz ne verjamem, spremenile. Zdaj, če bi pa seveda en dal men, oblast pa bi rekel, kaj lahko, kaj pa ti misliš na gospodarsko področje narediti, jaz mislim, da je treba narediti nacionalni gospodarski program, ki identificira, kje imamo mi možnosti biti konkurenčni na svetu, najdeti te špice in potem uložiti tista boga sredstva, tista boga resursa, ki imamo, v krepitev teh špic, da bo nastale jeklene konice, s kateri bomo predarali svetovne trge, kitajske, pa indijske, pa ameriške, pa tako naprej. To moramo narediti in seveda pri tem uporabiti kreativnost in talent naših mladih ljudi in drugih, ki bomo od nekje privlekli. Če pa ne bomo imeli kulture, pa družbenih pogojev, pa demokracije, pa stanja duha primernega za to narediti, pa tega ne bomo mogli narediti, tako da potrebujemo in eno in drugo. Oba pola sta enak pomembna. Ja, vprašanje o prihodnosti oziroma o neki pobudi za prihodnost. Tisto, kar se mi tu kaže, glede primera Slovenije, je edino osebna iniciativa posameznika. Mislim, da lahko tudi, če gledamo zgodovinsko, vse, kar je bilo vrednega v slovenskem prostoru ustvarjenega, je bilo na tej iniciativi. In tu mislim, da imamo eno tako podlago, ki nas dejansko je vzpostavila kot evropski narod. Problem pa je naslednji, da smo imeli pač take zgodovinske okoliščine, da se ta osebna iniciativa ni mogla uveljaviti v tem prostoru na tak način, kot bi se lahko. In tu vidim glavno krizo zdajšnje države, da namesto, da bi šli v to smer, se znova pojavlja ta blokada. In če ne bomo uspeli, ljudi, ki imajo to osebno iniciativo, ki imajo to zadržati v tem prostoru, kajti ti ljudje dobivajo spodbude neprimerno večje iz tujine kot tu države, potem jaz mislim, da je naš razvoj nekje na meji. Ne? Da bomo pač postali neka povprečna, pa podpovprečna celo združba, ne, ki jo pač bojo vodile določene finančne mahinacije in podobno, kar čemu smo danes priča, ne pa tisto, kar nas je zgodovinsko ustavljalo in bi lahko to sporočilo za naprej. In to se kaže tudi na zanemarjenju tega prostora. Mi tudi iz slovenskega prostora kot izjemno spodbudnega za kakršnokoli razvoj človeških virov, kot se danes temu reče, čeprav mi je ta beseda neprijetna, ne spoštujemo. Mi ne vidimo v tem kapitalu. In to je naloga države, da za to skrbi. Druge vloge mislim, da nima. In če bi nam uspelo, da nekaj teh osebnih iniciativ se realizira v tem prostoru, mislim, da bi našli tudi neke vzore, kako naj deluje. To mislim, da je vse, kar lahko rečem. Dobro, težko je dodati zdaj kaj posebno
izvirnega in novega, kaj storiti. Jaz mislim, da je treba biti živ, treba je biti prisoten, treba je biti čuječ, da tako rečem, in da je treba demokratične vrednote ponotranjiti in jih enostavno dejavno živeti. S tem pravzaprav je družba razgibana, sama družbena ureditev, ki jo demokracija ponuja, je naporna pravzaprav, zahteva pravzaprav ravno to prisotnost in mislim, da torej, jaz sem optimist, ne? Kljub temu, da smo zadnjič predstavljali skupaj eno knjigo za Don Evrope, ne? Ampak sem optimist in verjamem, da dejansko je treba dejavno živeti vrednote, po katerih govorimo, jih pa še nismo ponotrali. Hvala lepa. Ja, treba bi dal besedo poslušalcem publiki, pa vseeno pravzaprav vsi mi, ki smo tukaj, smo optimisti. Domnevam, da tudi večina vas, ampak pravzaprav ugotavljamo, da se 20 let ne premaknemo nikamor. Ali pa se premikamo prepočasi, ne tako kot bi si želeli.